A veste, da ogromno poti opravimo pod 2 kilometroma in to gremo večinoma kar z avti. Kaj, če bi mi vsi skupaj to spremenili? In pokažem nekaj trikov, kako lahko na bolj zabaven način gremo peš s kolesom ali pa s kakšnim drugim prevoznim sredstvom. Pa začnimo! Ogromno izgovorov obstaja, zakaj ne gremo peš ali s kolesom, ker je seveda bolj udobno iti z avtomobilom. Ampak jaz sem pri sebi ugotovila, da je recimo štetje korakov nekaj tazga, kar meni pomaga, ker več korakov kot je, bolj smo fizično aktivni. In na koncu dneva z veseljem vprašam ostale družinske člane, koliko korakov so pa oni danes naredili. Aha. Boste rekli, kaj pa če je dež, kaj pa če je mrz? Ja, tudi takrat se da. Če je mrz, gremo malo hitrejš, če pa dež, si pa nadanemo pelerino, vzamemo lahko sabo dežnik, si nadanemo škorne in je zelo zabaven. Po lužah skakati je res zabaven. Vprašajte otroke. Dodatna motivacija je sigurno to, da ko se odpravimo z otrokoma v vrtec ali v šolo, imata več energije, če gremo tja peš, s kolesom, s poganjalčkom ali našo formulo. Dejansko prideta tja z več energije in lažje začneta dan. In enako se pozna pri meni. Ne pa pozabiti na čelado. Pomembno je, da nosimo čelado in da si jo seveda pravilno namestimo. Pa boste rekli, da ko gremo s kolesom, da nimamo kam dati stvari. Imamo torbe in te lahko izkoristimo za vse naše stvari. Kolesarske in pa pohodniške izlete pa predlagam, da pogledate Lidlov YouTube kanal, kjer je ogromno idej. Do pošte, do trgovine, do vrtca, do šole, do službe pejmo čim večkrat po 2 kolesih ali pa nogah. Kam greste pa vi najraje peš ali s kolesom? Dajte napisati spodaj. Mi se pa spet gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Uživajte. Čau, čau!